Miš Mašovci, lepo pozdravljeni. Če ste ljubitelji avtomobilov, motorjev, tovornjakov, traktorjev in tudi koles, predvsem pa starodobnikov, potem ste na pravem mestu. V današnji oddaji se nam bo predstavilo Avtomoto društvo, društvo ljudske tehnike Šmartno ob Paki. V AMD društvu ljudske tehnike pa se ne vozijo samo z avti in motorji. Imam prav? Ja, tudi napišemo kaj. Tudi česa se spomnimo in recimo ob 70-letnici smo izdali tale zbornik, za katerega je kriv naš takratni predsednik Arčan, ki je rekel, daj Emil, bomo naredili zbornik, sam to ni toliko mod. No, zaradi tega smo angažirali tudi doktorja Mirana Aprinca, ki je pokril strokovni del, zgodovinski. Potem smo pa izpostavili določene naše dejavnosti. Ob zgodovini smo pogledali tudi v prihodnost. Predvsem pa smo v ta zbornik zbrali tudi nekaj zgodb naših ljudi in njihovih vozil. In predvsem zgodbo o društvu, zgodbo o druženju in zgodbo o varovanju premične tehniške dediščine. No, sama sem ga prej na hitro prelistala in je res zanimiv, katera pa je vaša najljubša ali pa ena zgodba iz društva, ki se vam je zgodila, pa bi jo zaupali našim Mišmašovcem. No, ne bom jo jaz zaupal, ampak to je en motor, ki je bil v lasti gospoda Meha iz Velenja. In ga je dal svojemu bivšemu zaposlenemu za poročno darilo. In o tem bo sam povedal zdajle. Gospod Emil mi je povedal, da je za te motore ena prav posebna zgodba. Kako ste ga dobili? Ja, res je. To je motor Zündapp, letnik 1939, nemške izdelave. In motor sem dobil v Velenju od družine Meh, ki je bila dolgo leta lastnik tega motorja. Zgodba se pa naveže, ker sem jaz bil zaposlen pri njih in ob poroki sem ga dobil v dar. Seveda ni bil v takem stanju, kot je danes. Bil je v treh kištah za jabke, pa malo pod eno pajsko, pa malo pod drugo, pa malo smo še za sabo vlekli. Pa še potem se je našlo kak del, ki je manjkal. Ampak v bistvu to je bil moj prvi projekt, ki sem se ga lotil kot zelenc. In od takrat je v takem stanju, ko je zdaj. Torej ste ga sami spravili v takšno stanje. Sam. In koliko časa ste potrebovali za to? Če nekaj dela z ljubeznijo, ne šteješ ure. Kako hitro pa se lahko vozimo s takšnim motorjem? To ni motor za dirkat, to je motor za uživat. Njegova največja hitrost, ki jo razvije na ravnem, je recimo nekje 80-85 km na uro, ampak najlepše se pele 50. To je taka prijetna vožnja za dušo. In koliko časa sami preživite na njemu? Premalo. Če bi imel več časa, bi več, ampak vsak prosti čas, ki ga imam, uživam z njim. In bolj za krpo, kot kar zvožno, je v dobrih rokah in ne bo več spremenil lastnika. Tako da uživate v tem, da ga popravljate in v tem... Vzdržujem, popravljati ni treba veliko. Tako vzdržujete in v tem, da se lahko z njim vozite. Pa lahko vidim, kako se peljete z njim? Ja, bom naredila eno vožno. Sicer nimam sedeža, da bi vas lehka zram popelil, ampak sam bom pa naredil en krog tule, da se bo videlo. Gospod Drago, kateri motor je to? To je motor Bianchi, italijanske izdelave, 500 kubikov, sedem konjskih moči ima, tako da je pa 38-letnik. Ali lahko našim mlajšim Mišmašovcem razložite, kaj sploh so konjske moči?
Ja, to je bilo včasih donese kilovati, včasih je bilo to preračunano konjsko moč, koliko je na primer bil vlekel, koliko moči ima konjskih, a ne. Torej bi lahko rekli, kako močen je motor oziroma avto? Ja, recimo to, tudi motor je močen za 7 konjev, a ne. Wow, veliko? Ja, danes imajo taki motori po 50-60 kW, a ne. Veliko močnejši. No, kako star pa je ta motor? Ja, ta motor je daj star, to se pravi 38 letnik, ta už 938 leta so ga naredili v Italiji. Potem sem ga jaz dobil, obnovil in da je tako, kar zgleda. In kaj vse sestavlja ta motor? Tukaj vidim veliko ročk, zakaj je vse to potrebno? Ja, to je predvžig tele, prine, da ga lažje užgeš, a ne. To je dekompresor, to dvigneš ventila, s tem ga tudi ugašam. To mu pravimo zavk. Tele je, so brzine ročne, ima 3 brzine. S tem ga užigamo. To je tak, tu je vse ročno, ne moreš nič drgeč, kakor na roke vse. Danes dela tu vse tehnika. Ali mi lahko pokažete, kako to naredite? Ja, sam ga težko užgem. Aha, da bi ga mogel ker napolil, je že tako star ali zakaj? Ja, pa jaz sem prelegel za njega, to je res. Zelo težko je užgati ga na noge, drugeč pa ga lahko užgem na poriv. Pa. Ali še grete sicer veliko krat se peljati s tem motorjem? Ja, grem na srečanje pa. To vse pelam, tako v nedeljah. Odlično, najlepša hvala. Hvala vam. Mi Šmaševci, kot lahko vidite, se takšni avti precej razlikujejo od tistih, v katerih se vozimo danes. Tako kot, na primer, odpiranje... stekla. Tako. V katerem avto pa sma, gospod Danilo? Sediva v VW-evem vozilu, letnik 1979, prejšnjo stoletje. Izvorna barva, cel je izvorn, namreč to je pri starodobnikih treba ločiti. Originalno pomeni, da je obnovljen z originalnimi deli, ta je pa izviren s prvo barvo, originalno streho. Bil je razstavni eksponat na Frankfurtskem sejmu, ker je prvi, izdelovala ga je firma Karman, VW pa je sfriziral pogonski agregat. 1500 kubičnih centimetrov, 86 konjskih moči, takrat so se že dobri avti ponašali s 25 konjskimi močmi. Wow. To pa 86 in za tiste čase je bil res dober avto. Sam ga pa imam že več kot 20 let. Potrudim se ga ohranjati v tem izvirnem stanju, zaenkrat mi uspeva. Super. Tudi sama vozim avto in sem opazila, da se tale menjalnik precej razlikuje od tistega, ki ga imam jaz v avtu. Mi lahko poveste več o tem? Okoli menjalnikov je tradicija že desetletja. Prvi avtomatiki so se pojavili tam nekje v 70-ih letih, ampak večina vozil sploh v Evropi je še vedno na prestavno ročico. No, danes pa se vedno bolj uveljavljajo avtomatski menjalniki, kar je ugodneje za voznika, manj naporno in pa seveda računalnik danes naredi marsikaj boljše kot pa človek. In tale avto ima samo 4 prestave, kaj ne? Žal samo 4. Malo kasneje pa je bil potem tudi 5-stopenski menjalnik, tu pa so samo 4 stopne, takrat še niso. Dobro, bi se imela določena vozila, predvsem namenjena dirkam in reljem, tudi več predstavnih razmerih, v takšnem vozilu pa je bilo 4 stopne, povsem dovolj in je zadoščalo za takratne razmere. Ali to pomeni, da se moramo z njim peljati počasneje ali to ni povezano s predstavami? To menjavanje, to je poseben čar. Že v kasnejših letih, ko so mi ponujali, prav včeraj prodajala nove BMW, dedi vzami avto z avtomatskim menjalnikom. Ne, hvala, jaz sem navajen menjavati. V mladih letih sem malo vozil tudi relje in je to poseben čar. In ko ti iz avta izvlečeš vse, trdim, da si lahko še bolj uspešnejši od avtomatskega menjalnika. Vidim, da ste zelo navezani na ta avto in najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih delili z nami. Vsega imam že več kot 20 let. Tako da sem res navezan na njega. Tako da je ta avto... Dedoval ga bo pa moj vnuk.
tako da ga imate več časa, kot sem jaz stara, avto pa je tako ali tako veliko starejši od mene, kaj ne? Tako je, pa večino časa je v garaži, lepo pokrit, ko pa je lep sonček, ga pa peljem na sprehod. Miš Maševci, za mano je prav poseben avto. Zakaj pa je tako poseben, pa nam bo povedal gospod Ivan. Lepo pozdravljeni. Lepo vas najdo. To je romunski džip. Vsaki križan, ki ga najdete pod tremi črkami in to je Aro. Je predhodnik Dačije. In vozilo so Romuni naredili v tovarni Cimpolino, to je v podnožju Karpatov. To je predel Romunije, ko je bil slabo prevozen, brez nekih dostopnih cest in niso imeli možnosti prometa in so zato naredili si takle avto. Bilo je več izvedenk tega, proti koncu tudi so bili dizli, ampak tole na 10.4 je tip vozila, je bencinski motor francoske izdelave, isto kot Katra. In po francoski licenci so naredili, so razvili tale model za svoje potrebe. So ga pa izvažali tudi v Španijo, v Francijo, kot delovni stroj, bi lahko rekel, za električarje, potem civilno zaščito in tak naprej. Koliko je torej ta avto star? Ja, letnik 80, zdaj pa zračunite, koliko leta smo zdaj. Bova to prepustila našim Miš Maševcem, da bojo izračunali, pa je potrebno za takšen avto imeti veliko znanja, da lahko skrbite za njega. Znanje žiglih nije toliko, sam treba je pa biti stalno prisoten, ker to je vozilo, ko že rusta na sliki. Je treba stalno obnavljati, če se hočeš furati. Je pa še ena posebnost, dolgo časa nazaj je bil edini registriran še v Sloveniji. Zdaj vem še samo za enega, ko je v Škofji Loki. Povejte mi še za konec, zakaj je vam ta avto tako všeč? Zakaj? Zato, ko ga lahko uporabljam za vse, za pohosti, za hribih, povsod in tudi. Vse še imam Daihatsuja, ampak ni tak fajn. Bolje razrukana cesta, lažje se pelaš s tem avtom. Najlepša hvala. Prosim. Miš Maševci, v moji družbi je gospod Josip Hržica. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav. Na vaši levi in desni sta dva avta, ki sta si na pogled precej podobna. Res, katera je. Avta sta to? Tole je Fiat 600D z motorjem 750 kubikov in pa Zastava 750. Ki bi rekel, ista motorja, ampak to je original Fiat, tu je pa pol naslednik Zastavin. Imata še sicer veliko razlik ali bolj podobnosti v vožnji ne, in drugih stvarih? Sama školjka vse skupaj je popolnoma isto s tem, da tudi ima vrata naprej, samo morilska vrata, tu so pa že vrata normalna, ko se nazaj zapire. Teto. Lahko pogledam, kakšna so tale vrata? No, to pri današnjih avtih ne vidimo več pogosto. Temu so rekli samo morilska vrata. Kaj pa bi vi rekli, da vam je najbolj všeč pri teh avtih? Pri teh avtih mi je najbolj všeč, bi rekel, da je mičken, vse posod ga lahko spravimo, parkiramo.
vzdrževanje je dokaj pocen, dobijo se še vedno rezervne deli, ker je Jugoslavija delala dosti rezervne delo. Odlično, najlepša hvala. Prosim, lepo. Mi šmašovci, kot lahko vidite, smo pri motorju, pri Tomosu. Z mano v družbi pa je gospod Joco, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Zakaj so ti motorji tako posebni? Ti motorji so posebni iz enega preprostega razloga, ker so to zapuščina še stare Jugoslavije. Bili so zelo popularni, tudi dostopni. Tudi moj oče pokojni ga je imel in ta je tudi dediščina po njegovi smrti. Letnik 72, učil sem se tudi z njim voziti in sedaj nadaljujem to tradicijo. Pa je zahtevna vožnja s takšnim motorjem? Vožnja je zahtevna za vsakim vozilom. Pri vsakim vozilu je biti treba pozorn na dogajanje okrog sebe, na dogajanje na samem vozišču in pa seveda upoštevati prometne predpise. Kako hitro pa se lahko peljemo s tem motorjem? To je motorno kolo, ki nima omejitev in je potrebno tudi po starem, še takrat bila A kategorija, za vse, tako so rekli včasih, težke motorje. Registriranje je kot motorno kolo, ni kot kolo z motorjem. Koliko kilometrov na leto pa vi z njim prevozite? Ste veliko na njemu? To so druženja, razno razne nedeljske vožnje, malo za dušo, čiščenje in pa seveda ohranjanje, da se ne vozim po zahtevnih terenih, da pač ostane takšen, kot je za spomin naslednjih generacij. Če bi morali izpostaviti eno stvar, ki vam je najbolj všeč pri tem Tomosu, kaj bi to bila? Umirjenost in pa seveda spomin na pokojnika očeta. Najlepša hvala. Hvala lepo. Kot lahko vidite, sem z gospodom Francem v rdečem Mustangu. Wow, kakšen avto, takšnega ne vidimo več pogosto na cestah, ja, kaj ne? Ja, ni. To je filmski avto. Lansko leto sem snemal film v Piranu Tartinijev ključ z njemu. Sem to mladinski film in jaz sem bil prestar mladinc, pa sem vnuka dobil, da je vazil, ja, da so snemali njemu film. Ja. Da letos pride avgusta je premiera v Portorožu, pogripa na televiziji. Odlično, res lep avto. Kaj pa je tako posebnega še na tem avtu? Ja, ta avto Mustang je najbolj atraktiven avto od vseh Mustangov. Prej so bili manjši, ta je večji. Za njim to so samo dve leti delali, 69-70. 71 je že pa drugačen in tisti spoh ni lep, je tako Ford. Ja. Kateri letnik je torej ta avto? 69 letnik. 69. Ja, ja. Naši mišmašovci bodo preračunali, koliko je star. Kaj pa je vam najbolj všeč na tem avtu? Glas. Adrenalin. Ja. Ko greš, ko daš gas, ko to je, ti gre da kosine po koži gor. Tudi ni človeka, da ko peljaš, da ne pogleda. Ali lahko mene zapeljete en krog, da vidim, kako je to? Veš da, ja, rade vole. Ja, gremo. Kakšne lepe barve je tale avto. Gospod Zlatko, kateri avto je to? To je Renault 12. To je avto, ki so ga začeli pri nas delati. Ne? Torej je narejen prav v Sloveniji? Pri nas v Sloveniji narejen in to bom rekel, to je še original barva, še ni bil ničesar popravljen. Wow. Star je pa zelo bo drug mesec 49 let. Wow, tako ja. Da ima prav svoj rojstni dan naslednji mesec. Res. 49 let, ogromno. Ja. Zakaj pa je ta avto tako poseben? Kaj bom rekel, ta avto sem ga jaz kupil od enih znancov, ko je gospej mož umrl. In ta avto je bil ohranjen kot nov, 22 let je bil star ta avto, ko sem ga jaz kupil. Ne? In res lahko rečem, sem skozi na njega pazil, v garaži sem ga imel, kdaj sem se pel, ima komi 70 tisoč prevoženih. Pa je težko vzdrževati takšen avto? Sploh ne. Jaz nisem imel ničesar z njim, jaz samo menjam.
svečke sem enkrat menil, pa olje vsakih toliko let menjam, ne, drugo pa nič, pa gume sem tudi samo enkrat menil. Ali se velikokrat z njim kam zapeljete? Ja, kadar imamo starodobniki, ne, grem z njemu. In kaj vam je pri vožnji s tem avtom najbolj všeč? Najbolj všeč mi je, da ga tudi marsikdo pogleda, prav poglej, a imaš to ohranjen avto tak, ali si ga barvil, ali si ga rihto, jaz rečem, nič ga nisem rihto. Avto je takšen, kot je bil takrat, ko sem ga kupil, pa tudi takrat ni bil nič rihtan. No, tudi jaz bi se zagotovo obrnila za njim, če bi ga videla na cesti. Možno. Najlepša hvala za vse, kar ste nam povedali. Prosim. Miš Maševci, kot lahko vidite, sem zraven traktorja, z mano v družbi pa je Tinček. Lepo pozdravljeni. Zakaj je ta traktor tako poseben? Zato, ko smo ga tak, iz take boge jame potegnali, da ni bil za druga, ko za na odpad. Še na odpadu ga ne bi vzeli. In kaj ste morali potem narediti, da je zdaj v takšnem stanju? Men pa je to, da iz tega naredim nekaj, ufrišam, novo naredim, no skvar. To mi je za dušo. Kaj vse ste morali torej narediti? Gume druge, tole pumpo, ko kosilnica bila čist požrena, loke gor. Ur nisem hotel ni pisati, ko bi jih bilo preveč, tako da nočem niti videti, koliko sem jih dal gor. So me sprašvali tudi to, sem rekel, sem jaz za dušo. Tako, sem ravno hotela reči, da verjamem, da vas je to zelo veselilo. Prej sem si pogledala že kar nekaj avtov, ali se vožnja s traktorjem in avtom precej razlikuje. Recimo, ali bi rekli, da če znamo voziti avto, znamo voziti tudi traktor? Je. 100%. Kako torej upravljate takšen traktor? Čisto enostavno, meni je prav všič, ko nima kabine, ko prav pod traktor, ko se reče, da se na zraku vzune, to je dobro. No in upravljati ga pa čist po domač, tako po traktorsko, tako star avto. Ali lahko s takšnim traktorjem, recimo s tem, bi še lahko šli na njivo? Bi, urav, evo to ima za škorpivnico, da vodo črpam, da tudi lahko škorpimo z njim, ali bi lahko brano vzade še kako kason dam. Da, to še so dela. Tako da je še v odličnem stanju. Pa poveva še, ker niso povedala na začetku, kateri traktor to sploh je. To je Štajer 59-letnik, avstrijskega porekla. So pa bile zelo moderni v Hmeljih, sploh v Savinjski dolini to, za škropit pa to. No, pokur, ne še to povem, pokur pa tak malo, da ga že imam tole, da je na 4 lete. Sem pa don še 5 litrov dolil noter, 10 litrov, če sem pokuril to, pa se kar v galavfam, tak ponavadi. To tak malo kur, da si namisliš. Odlično, se velikokrat osedete na njega in ja, se kam za hobi, ja, tam okolj se kar. Super, najlepša hvala. Prosim, okej. Poleg avtomobilov in motornih koles pa imajo v društvu še eno prav posebno sekcijo in to so sekcije koles. Lepo pozdravljeni. Povejte mi prosim več o tem. Ja, sekcijo kolesarjev smo ustanovili zaradi tega, da lahko povabimo mlajše v društvu in pa da so lahko šle žene z možih, tudi da niso se samo moži z motorjev odpeljali, ampak da smo lahko šle mi z njimi. Kako stara pa so ta kolesa? Ta kolesa so tam od 1938. leta. Jaz imam 28. A tvoj je 28, ja, ta je najstarejši. 1928, ogromno, pa je veliko dela z vzdrževanjem takšnih koles. Ja, vsak tok časa ga je treba mal pogledati, očistiti, da se ne nabira prah. Nekaj imamo še v originalnem stanju, no moj je pa restauriran. Ali se je bolj udobno peljati s temi starimi kolesi ali s takšnimi, kot jih poznamo danes? Danes smo navajeni novih, ampak s temi se je pa, jaz se rajš peljam s tem, ko pa z novim. Torej je prav poseben čar se peljati s takšnim kolesom. Kolesa, ki jih poznamo danes, imajo tudi že različne prestave. Ima to tudi katero od teh koles? Te, ko so tule, ne, so vsa starejša, drugače pa ja. So že ena, dve prestave so imeli, še posebej rogova kolesa. Tako, da so že dolgo nazaj začeli to izdelovati. Ja. Kaj pa je vam najbolj všeč pri vožnji s takšnim kolesom? S tem vašim?
užitek. Pa užitek je iti na srečanje kolesarjev, ko se pelaš v skupini, ko se lahko pogovarjaš in zveš marsikaj, ko avto pa z motorjo ne. Najlepša hvala. Enako. V družbi gospoda Mirana Plinca. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Leta 2017 je to društvo izdalo zbornik in tudi vi ste imeli prste pri temu, kaj je bila vaša naloga. Ja, Emil me je povabil k sodelovanju in seveda sem pomagal pri strokovnem delu obdelavi arhivskega gradiva, ki je pač temelj za takšno knjigo. Kaj pa ste pomagali pri muzeju, ki ga ima to društvo? Ja, tudi tam so me zraven povabili, ker pač delamo v muzeju in pač imamo nekaj izkušenj s tem. In smo pomagali pri postavitvi muzejske zbirke čez dve leti kasneje. Ne? Ali radi sodelujete z njimi? Ja, seveda. Sodelovati z takšnimi entuzijasti, ki imajo toliko znanja pa toliko predmetov, je pa zelo lepo. No? Najlepša hvala. Tudi vam. Mi Šmaševci, prepričana sem, da takšnega tovornjaka niste vajeni. Kakšen tovornjak je to? Tole je tam 110, letnik 1980, 81 ga so naredili zadnji takle model. No, tovornjak je bistveno drugačen, kot so bili včasih. Vidite, tole je klima naprava. Tule odpremo tale vratca, da piha v kolena. Ne? Potem na armaturi ne bote najdli nobenih kaj dost uric. Volan je mehanski, je treba imeti močne roke. Menjalnik je pa nesinhroniziran. To pomeni, da mora voznik sinhronizirati. Ko se peljete v tretji prestavi, recimo, se motor relativno počasi vrti. Ko prestavite pa v drugo, se bo pa pri isti hitrosti bistveno bolj hiter moral vrteti. Zato je treba dati vmesen gas. Dakle, ler, gas, pa pade not. Mi Šmaševci smo v Muzeju tehnične kulture po drugi svetovni vojni Šmartno ob Paki. Več o tem mi bo povedal gospod Danilo Arčan, predsednik... Častnik, predsednik tega društva. Kdaj je ta muzej sploh nastal? Pred leti, ko smo ob 70-letnici ustvarjali zbornik, smo ugotovili, da imamo ogromno materiala, ki je še vedno vredno ogleda in naj bo v poduk našim mlajšim. In tako smo se lotili izgradnje tega muzeja. Kaj več o njem bo potem tudi kasneje gospa Jerneja Žagar povedala, kajti bila je avtor večine prispevkov tukaj. Trudili smo se vsi. Gospod Šterbenk, doktor Šterbenk, je bil tist, ki je najbolj obvladal svinčnik. Je pač edini naš doktor. Pomagali so nam velenski dekrat direktorica muzeja, gospa Ževartova Mojca in pa gospod Aplenski je uredil zgodovinski del v tem našem zborniku. Tehnika, tako kot je napredovala tehnika, so se ustvarjale nove sekcije, stare pa počasi odmirale. Žal nam je zdaj odmrla še sekcija modelarjev. Imamo pa novo sekcijo ljubiteljev Tomosovih vozil, ki je izredno številčna. Še prej pa, kot so se pač pojavljala tehnika, najprej so naši fantje vrteli filme po celi Savinjski in Šaleški dolini, potem je bila močna fotosekcija, ena najmočnejših v takratni Jugoslaviji so bili raketeri. Trudimo se, da jo tudi dopolnjujemo, nekaj rekvizitov žal ni noter, imeli smo v izposoji, da rečem, Edisonovo glasbeno skrinico, ta trenutek jo ni tukaj, večino pa teh eksponatov je stalni, nekaj pa dopolnjujemo. Od kinosekcije so še projektori, tamle imamo tudi platno, za spomin na modelarje, avioni, ki so leteli,
tudi prvi dron, ki so ga ustvarili v tem društvu iz avtošole, ki je bila ena najpridobitnejših dejavnosti v takratnem obdobju. Imamo še učne pripomočke, skratka, precej stvari je, nekaj pa dopolnjujemo, da smo dobitniki najvišjega priznanja občine Šmartno ob Paki, Zlati znak. Moped je zanimiv, ker je bil učni eksponat v tacenski šoli. Vidite, da je razrezan, da se vidijo detalji, kje je bat, kako je nastavljen magnet, kakšni so vlažilniki in tak naprej. Vedno dobrodošli vsi obiskovalci. Muzej nima rednega delovnega časa, so pa na vratih prilepljene številke in smo vedno na razpolago, seveda po predhodnem dogovoru. Miš Mašec iz mano v družbi je tajnica, predsednica sekcije kolesarjev in oseba, ki je bila ves čas zraven, ko se je ta muzej delal. Gospa Jerneja Žagar, lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljeni. Hvala za tako prijeten nagovor. Ja, ta naš muzejček, ne, prostor res ni velik, ima pa izjemno dušo. Ne. Jaz vedno rada rečem, da se predvsem bolje počutim tu, kot sem se v Louvru, ker vendarle je to cel ene zgodovine kraja in ljudi, ki so ta muzej, ki so te predmete in dogodke, ki so se zgodile, ne, te zgodbe, ki so ustvarjali te zgodbe, ki so nastajale. Ja, gonilna sila se sicer zelo lepo sliši, oziroma oseba, ki je bila vedno zraven, ampak brez gospoda Arčana, ki je pravzaprav nekaj dne prišel k meni z idejo in rekel, poslušaj, ne, material imamo, kaj če bi z tega materiala nekaj se zgodilo, s tem materialom zgodilo, ne, se pa ta muzej ne bi nastal. Ne. In prvotno je ta, to, kar vidite, ne, tukaj razstavljen, malo večji del teh predmetov, je bilo v Mladinskem centru na eni taki retrospektivni razstavi ob naši 70-letnici. Potem, ko se je pa ta prostor izpraznil, ker žal so tukaj krasno sekcijo modelarjev smo imeli, ki pa je žal ni več, ne deluje. In takrat se je ta prostor izpraznil, smo pa rekli, nič pa postavimo na tako stalno razstavo, ki bo. Ta naša krasna zgodba, ki je, ne, zagotovo ne bi obstala brez naših članov, ki so te zgodbe pisali, tu se moram pa res v veliki meri zahvaliti tudi gospe Ževrt, takrat je direktorici muzeja Velenje in pa doktorja Aplincu, ki je bil res velik čas, no, zma veliko časa je tu z mano preživel, sva oblikovala, postavljala, tako da z nasvete sem izjemno hvaležna. Potem je bil tu z nami tudi, ne smo rečem, kar mojster oblikovanja, gospod žal že tudi pokojni, gospod Janez Jevšnik, ki je pač prevzel to podobo, ne, da je to oblazinjeno, pa da imamo krasno zatemnitev in tako naprej. Ampak mi tudi sami štiri ne bi zmogli, ne. Pravim, tak živahno dogajanje je bilo, člani so prihajali, odhajali, prinašali predmete, vsak je doma kaj našel, pa je rekel, čuj, a tole bi pa lahko tudi kam dali, vsekaj absolutno se bo našel prostor, a ne. Muzej je živa zgodba, je živa stvar, predmeti prihajajo, odhajajo in to je meni najlepše, a ne. Se pravi, če ste danes prišli, pa si boste zbirko pogledali, boste nekaj videli, če boste tukaj čez mesec ali dva, bo ta zgodba že sigurno tudi malo drugačna. Koliko časa pa ste potrebovali, da ste vse to uredili, od takrat, ko ste začeli s tem, pa do takrat, ko ste prvič odprli vrata muzeja? Samo urejanje je trajalo nekje, zbiranje predmetov, ne, je trajalo 70 let, ampak sama zgodba, ta končna podoba potem je pa nastala nekje v 3 mesecih, tisti čisto finiš, a ne pa potem tam zadnji teden dni, recimo, ali pa zadnjih 14 dneh, da je potem muzej res dobil končno podobo. No, s takšnim muzejem se ne more pohvaliti kar vsako društvo. Kako pa je biti del takšnega društva? Izjemno. Jaz z veseljem povem, da sem v društvo prišla zgolj in samo slučajno pred 10 leti, ko sem bila učiteljica v Šmartnem ob Paki in sem takrat učila hči enega izmed naših članov. In je ta deklica pogosto pripovedovala o tem, kako oče doma ima stare fotoaparate. Imela sem kot fotokrožek v šoli. In jaz sem pa otrokom dosti pripovedovala, ker sem ravno takrat restaurirala svoje prvo kolo. In beseda je dala besedo in ta deklica enkrat pravi, pa se moj ate ima tudi stara kolesa doma. In sem jaz rekla, joj, lahko pridem enkrat pogledat. No in danes sem neizmerno hvaležna, ker smo tudi zelo dobri prijatelji. In ta zgodba, ne, o tem, res je krasno dela s takšnimi ljudmi, no. Vedno je prijetno, vedno je dobro, ni slabe volje, se pogovarjamo. In ja, jaz upam, da bo še en kup takih dobrih in lepih zgodb nastalo tudi v prihodnje.
Najlepša hvala za vse, kar ste nam povedali in da smo si lahko prišli danes ogledati ta muzej. Tako, ja, hvala lepa, v našem muzeju ste pa vedno dobrodošli. Z mano v družbi je predsednik društva, gospod Slavko Šket. Lepo pozdravljeni. Ja, hvala lepa za pozdrav, pa tudi, da ste se udeležili obzirom prišlo naš muzej in da bote lahko predstavili in prikazali delovanje našega društva. Ne. Koliko časa vaše društvo že obstaja, če lahko tako rečem? Ja, naše društvo je nastalo 1947. leta, to pomeni, da zdaj praznujemo 76. obletnico. Ne. Naše društvo v samem začetku je bilo razdeljeno na dva dela, na avtomoto društvo in na društvo ljudske tehnike. Ne. Avtomoto društvo je v povezavi Avtomoto zveze Slovenijo ne, v celotnem tem obdobju delovalo na področju varne mobilnosti, izobraževanja občanov, vzdrževanju vozil, tehničnih pregledih, izvedbe, izpitov in tako naprej. Medtem ko pa društvo ljudske tehnike, kar imenujemo DLT, je pod samega začetka pomagalo ljudem v okolici za vse nove pridobitve, ki so prihajale, ne, fotoaparat, modelarstvo, fotosekcija, motori, da so se ljudje lahko izobražili in skupaj z vsi skupini en drugemu pomagali. Ne. In skozi zgodovino so se določene sekcije ugasnale, fotoaparata klasičnega več nimamo, ne. Prišli so računalniki. Zdaj pa v zadnjem obdobju pa večinoma delamo na tehnični kulturi, ne. Ohranjene tehnične kulture, zato imamo muzej, zato imamo starodobna vozila, kamor spadajo traktori, avtomobili, tovornjaki, starodobna kolesa. Z vsemi temi eksponati se vozimo krog in krog, prihajamo na prireditve, sami organiziramo prireditve. A ne. Najbolj pomembna naša prireditev je Pilihov memorial, to je tradicionalna prireditev, ki je poteka vsako prvo soboto v juliju. Tukaj se zbere tudi po 150-200 različnih vozil, tako da je zelo enkratno obiskana in tudi zanimivo je to, da ima ogromno gledalcev. A ne. Posebej letošnjo leto bomo izvedli to prireditev na Visti v Velenju, a ne, kjer je možnost tudi za celo Šaleško dolino, pomeni Velenje, Šoštanj, da si pobliže pride ogledati naše starodobna vozila. A ne. Res delujete na zelo veliko področjih in najlepša hvala, da smo lahko danes prišli k vam in da ste nam vse to pokazali. Najlepša hvala vam, pa dobrodošli še. Mi Šmašovci, kot lahko vidite, je za mano 1, 2, 3, 4, 5. Tomo so z mano v družbi, pa gospod Marko Berzelak. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vsi gledalci in gledalke in seveda hvala, ker ste se oglasili pri nas. Ste del sekcije Tomosov, ki je nekaj novega v vašem društvu, kaj ne? Ja, Društvo ljudske tehnike AMD DLT Šmartno Paki je z letošnjim letom odprlo novo vejo našega društva in ta veja je Tomos. Tomos sekcija. Tomos vsi poznamo, gre za tovarno motorjev iz Kopra, ki je zdaj žal ne obratuje več. Pa mislim, da ni enega med nami, ki ne bi kdaj sedel na Tomosu oziroma ga še vedno imajo doma. To so legendarna vozila. V našem društvu, odkar je ta sekcija sedaj ustanovljena, imamo čez 40 članov že. In vsak ima po enega ali pa tudi po več takšnih in drugačnih Tomosov. Tukaj je torej samo peščica teh lepotcev, ki jih imajo naši člani doma, v garažah, lepo pospravljene, vzdrževane, ki so tudi vozni in registrirani. Vsi ste torej ljubitelji Tomosov. Kaj je vam pri njih najbolj všeč? Nostalgija. Ne? Vetru laseh kot najstnik, kot mulc, ko smo se po naših poteh gozdnih ali po vaseh smo se vozili vsi. Takrat še tista leta ni bilo toliko predpisov, kot jih je sedaj. In vsi smo bili potolčeni po kolenih. Bencin, sploh ne vem, kje smo dobili. Takrat je bil bencin strašno poceni, ni bilo problema. In zato mi je pri Tomosih najbolj všeč. Vsakeč, ko se usedem na tega svojega rdečkota, postanem star 15 ali 14, 16 let in takrat se odlično počutim. No in zelo lepo je, da ste ustanovili tudi to sekcijo in da to vse ohranjate. Najlepša hvala za vse, kar ste nam povedali. Hvala lepa. Mi Šmašovci, danes sem se tudi jaz navdušila nad motorji, avtomobili, tovornjaki, traktori in verjamem, da ste se tudi vi. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri.